Danes v temi dneva. Ministrica za pravosodje ne namerava odstopiti. Ali premier Golob res pritiska na agencijo za okolje? Lepo pozdravljeni. Ministrica za pravosodje ne namerava odstopiti, če tudi so jo socialni demokrati, njena matična stranka, pozvali k sestopu s funkcije. Ministrica ostaja, čeprav je svojim podpisom odobrila izjemno sporno investicijo nakupa nove stavbe, ki naj bi v prihodnje po obnovi služila kot nova sodna stavba. Še več, na mesto odstopa je sprožila vojno proti stranki, ki jo je zavrgla. S prstom je pokazala na generalnega sekretarja SD Klemna Žiberta. Ministrica sicer prevzema objektivno odgovornost, a trdi, da želi ostati na mestu ministrice, saj bi se sicer sporni nakupi nadaljevali. Ta argument ni naletel na odobravanje javnosti. Pred dnevi je SDS zoper ministrico Dominiko Švarc Pipan vložila interpelacijo. Ministrici očitajo vrsto stvari, med drugim nevestno delo, kaznivo dejanje oškodovanja javnih sredstev, sum zlorabe uradnega položaja in zavajanje javnosti. Naš gost je poslanec Dejan Kaloh. Lepo pozdravljeni, gospod Kaloh, hvala, da ste prišli. Dobro večer, hvala lepa za povabilo. Glejte, pravzaprav za nakup te stavbe po tolikšni ceni še nihče ni prevzel odgovornosti. Ministrica je noče, pravzaprav bi pa morali več njih prevzeti to odgovornost. Ja, se strinjam za to uvodno vprašanje. Zdaj, ministrica sicer včeraj je z težkim jezikom, da rečem cmokom v grlo, le prevzela objektivno odgovornost, hkrati pa je bila zelo protislavna, saj dejala, prevzemam objektivno odgovornost, a hkrati ne bom odstopila. Zdaj, to je res ena konfuzna, schizofrena izjava, ker se še nikoli v Sloveniji ni zgodilo, da nekdo prevzeme kot minister objektivno odgovornost, hkrati pa ne odstopi. Res zelo čudna situacija, kot ste pa dejali, so pa tu ljudje, ne, tudi v vladi, se pravi drugi ministri, ki so na nek način, če rečem v navednicah, požegnali ta posel in so tudi oni objektivno odgovorni po moji oceni, se pravi, je objektivno odgovorno se strani ministrice tudi hkrati prelila na celotno vlado, saj so lani 28. decembra na dopisni seji vlade sprejeli ta sklep, da se bo ta devastirana nepremičnina na Litijski cesti 51 kupila, tako da tudi posredno nosi tudi sam premier Robert Golob odgovornost kot prvi med enakimi, se pravi kot ministerski predsednik, da se je ta res škandalozen nakup sploh zgodil. Tako da tukaj, jaz sem sicer imel v začetku tedna, sem imel poslansko vprašanje, premijo Golobu, se mu je tudi videlo, mu je strašno nelagodno pred tem, tako da jaz mislim, da se bo zdaj ta klopčič začel zelo hitro razpletati. Tudi sam Robert Golob namreč ni pogledal dovolj dobro, kaj podpisuje. Pravzaprav je to nekakšna epidemija v tej vladi, da nekaj podpisujejo, delajo nekaj, potem pa ne prevzamejo odgovornosti. Se absolutno strinjam. Se pravi, ministri, ne, predvsem premier Golob, ne, je tisti, ki usklajuje delo ministra. On je prvi med tistimi, ki bi mogel seveda pogledati, kaj, o čem glasujejo, ne, na dopisnih sejah in tudi na drugačnih sejah, se vreko se v živo dobivajo. In jaz sem se malo pošalil, da 18. decembra so vsi verjetno bili preokupirani z odpiranjem daril, namesto bi bili preokupirani z davkoplačevalskim denarjem, ki je v tem primeru dejansko letel čez okno ministrstva za pravosodje, potem pa tudi vidimo gospo Dominiko Švarc Pipan, ko zdaj vso krivdo zavrača celo na njene uslužbence, na generalnega sekretarja ministrstva, na uradnike, tako da se pravi s prstom kaže na vse druge, na sebe, ki pa je de facto podpisala pogodbo pri polni zavesti kot pravnica, ne, ki pozna uzance tudi verjetno obligacijskega prava, pa nisem nič kriva in zdaj pravi pred kamerami, da čaka na odločitev premija Goloba. Ja, informacije prihajajo, da se na ministrstvu pravzaprav nekateri obtoženi na robu živčnega zloma, kajti obtoženi so nekih stvari, ki, o katerih resnično ne vedo dosti. Ne. Zdaj, 8 milijonov je 10% letnega proračuna ministrstva. A kljub temu se zgodi, da grejo v smetino?
Ja, dobesedno. Zdaj, tako ste rekli, 80 milijonov evrov je nekako letni proračun ministrstva za pravosodje, se pravi, kot ste rekli, 10% je bila ovrednoten ta nakup. Se pravi, pazite, da ministrica v preteklih letih je bilo čez palec okrog 15 milijonov evrov je šlo za razne nakupe manjših nepremičnin za delo pravosodnih organov. Tu pa gre za skoraj za polovico tega zneska in da ministrica ne ve, kaj podpisuje, glejte, takšnega škandaloznega nakupa in škandaloznih pojasnil še ni bilo. In potem, kot ste dejali, da potem izvaja ministrica mobing na te boge uradnike, ne? Nekako v javnosti cirkulirajo predvsem tri imena. Jaz sem tudi Poimensko jih tam izpostavljajo vse slovenske javnosti. Glejte, to so ljudje z družinami, ljudje z svojimi karierami. Se pravi, ti tri, ko jih tam imensko operira z njihovimi imeni, lahko tudi prije do kakšnih resnih, bok ne daj, psihičnih posledic. Ne? To se gospa ministrica seveda mora zavedati, ko tako v javnosti z lahkoto operira s temi imeni. In jaz res srčno upam, da bodo ti ljudje zdržali nekako ta pred tih strani ministrice. Še enkrat pa poudarjam, nakup 7,7 milijonov evrov, 10% letnega proračuna ministrstva za pravosodje, da ministrica si ne gre niti na teren pogledati te stavbe, niti kot dobra gospodarica, se pravi kot predstojnica ministrstva, ne prezame, da bi se sploh stavba pogledala, ker niti ne obstaja, de facto ne obstaja zapisnik o ogledu stavbe, se pravi, glejte, drugače okarakterizira ta posel kot rokohitrski kriminal, enostavno ne gre. In to jaz tudi mislim, da se ministrica tega zaveda, zdaj se nekako z zadnjimi silami drži na tem stolčku, ampak glejte, to politično enostavno ministrica ne more preživeti, ker je tudi pritisk javnosti že tako velik, da če ima kanček dostojnosti v sebi in če ima kanček politične higiene, mora v teh dnevih odstopiti. Tako vlada kot ministrica in finančni minister so hiteli, da bi ta nakup opravili pred novim letom, zato so pa porabili proračunsko rezervo pravzaprav. In to tega ne bi smeli. Dobro vprašanje. V bistvu eden izmed ključnih pokazateljev, da je s tem nakupom bilo dobesedno vse narobe, kaj še pa je bolj zaskrbljujoče. Minister Boštjančič je v en izmed tarč dejal nekako takole, da je bilo s tem nakupom res vse narobe, ampak pazite, on je finančni minister, hkrati je podpredsednik slovenske vlade in je v smislu skupne odgovornosti vlade tudi ta sklep podprl. Zdaj, zakon o javnih financah je v tem delu jasen. Se pravi, tam, ko gre za nepredvidene nakupe, je možno črpati proračunsko rezervo. Tukaj pa šlo, gledajte, za premišljen nakup, potem se je že govori, v končni fazi je to na vlado predlagala sama pravosodna ministrica. Tako da tukaj so res in kršili zakon o javnih financah, krati so zelo neodgovorno s tem denarjem ravnali, ker je bila stavba preplačena vsaj za nekaj milijonov, pretekle stavbe tudi za diagnostični center Bled so bile tam okrog 4,5 milijonov, se pravi, tu je šlo za preplačilo denarja in ravno to čudi. 28. decembra spred sklep na dopisni seji vlade, 29. decembra je že dejansko prodajalec, ne, ta primorski poslovnež Sebastian Vežnav oziroma njegovo podjetje Rajski vrt že prejelo kupnino. Brez vsakršnih zavarovanj in to res močno smrdi, da je nekdo se tukaj hotel pošteno omastiti in tukaj, glejte, kriminal, ki se dogaja vsem na očem in ne nosi ministrice zaenkrat, če niti dobene politične odgovornosti. NPU sicer res, da tudi že v predkazenskem postopku je tudi vključil zdaj ministrico po zadnjih podatkih, ampak vendarle pustimo zdaj, da NPU pa tožilstvo naredi svoje, ampak ona kot politično prezona more odgovarjati, ne, iz te politične odgovornosti tukaj in zdaj. Proračunska rezerva tudi naj bi bila namenjena nepredvidenim stroškom. Ne, nepredvidenim. Zdaj pa opazuje cela Slovenija tole kreganje. Ministrica Fajonova obtožuje svojo pravzaprav kolegico, ne, oziroma predsednica stranke ministrico. Ampak zdaj se dogaja, da se Golob pravzaprav ni potegnil z Fajonovo in to se vidi, da prihaja zdaj do nekih nesporazumov. Ne. Zdaj, kam to lahko pride, kam to lahko pripelje. Tako, zdaj smo priča temu, da če so bile prej neke majhne razpoke v koaliciji, da zdaj zazijala res neka globoka jama v tej koaliciji,
Poglejte, to je res schizofrena situacija. Dominika Švarc-Pipan je bila iz kvote SD-ja. Predsedstvo SD-ja sklene, da ministrica več nima njihovega zaupanja in jo pozovejo k odstopu. Zdaj, gospa Švarc-Pipan, zdaj, ne, da rečem na vednicah, trmoglavi, obtožuje vse druge in Golob zaenkrat, če ne posluša koalicijske partnerice, kaj je res tudi svoje vrstne unikum, ker ima zakaj, koalicija ima lahko čez noč razpade, če bo še premier tudi tako Švarc-Pipanovo ščitil in potem je, bi rekel, predsednica SD Fajonova vrnila to žogico in je dala jasno vedeti, ne, sklep predsednice SD je jasen in zdaj, če premier ne bo te poteze potegno, tudi v zraku visi ta odhod iz koalicije in to pomeni, da tudi lahko gremo kaj hitro na predčasno volitve, kar sicer za Slovenijo ne bi bilo slabo. Tako da počakajmo. Jaz mislim, da bo premier Golob v nekaj dnevih to svojo odločitev sprejel. Sicer je pa tudi smešno, da pravi, da on vidi, da so bile velike nepravilnosti, hkrati pa vedno znova še hoče neke podatke pridobiti. Ampak glejte, zato, da je bila ministrica Švarc-Pipan objektivna odgovorna, to je jasno vsakemu. To zdaj premier Golob ni toliko politično, ne uglede na to, da je že bil državni sekretar v obdobju 10 let nazaj, se pravi, on točno ve, kaj pomeni politična odgovornost, tako da tukaj tudi na njega in na celo koalicijo je zelo čudno luč, vse skupaj meče, tudi Levica, koliko smo videli, so že tudi dejali, ne, da se more odločiti, ker cela koalicija, da rečem, dobiva zaradi tega pobuči. Hvala lepa za obisko studiju. Hvala za vaše povabilo. Premier Robert Golob naj bi izvajal pritiske na Agencijo Republike Slovenije. Od zaposlenih naj bi zahteval, naj zagovarjajo, da je glavni razlog slabe kakovosti zraka, s katero se tedni spoprijemamo v Sloveniji, kurjanje na drva, da bi pospešili sprejetje škodljivega energetskega zakona. Pritisk je tako velik, da naj bi ena izmed vodij na Arsu, ki bi morala biti na voljo Golobu v tem tednu, dejala, da bo šla raje na bolniški dopust, saj njegov zahtev ne more zagovarjati, ker niso resnične. Sicer pa je te dni zrak res slab, vendar zaradi inverzije in ne zaradi drv, nam sporočajo v uredništvo. Energetika, zelena preobrazba in prihodnost oskrbe z energijo so teme, ki ne odmevajo le v energetskem sektorju, temveč imajo neposreden vpliv na naše vsakdanje življenje. Če pogledamo naš prehod, to ni prehod, to je prelom, opozarja poslanec SDS Franc Rosec, ki je tudi naš današnji gost in dodaja, da mora biti prehod postopen. Energetski koncept se ne more spreminjati tako, kot se moda. Konec koncev je gospodarstvo konkurenčno tudi glede na ceno električne energije, ki jo dobi v naši državi. Lepo pozdravljeni. Dobro večer tudi vam. Torej, iz Agencije za okolje sporočajo, da ni bilo nikakršnih pritiskov strani vlade glede prepovedi kurjanja na drva. Kako to vi komentirate? Zdaj, mi smo pač sledili v medijih, da so se pač izvajali pritiski na agencijo. Bilo je pa zanimivo, da v tej kampanji proti uporabi biomase, da sta bila aktivna tako NIJZ kot ARSO. Če pa samo spomnimo se, da je bilo pač v preteklem času velik požar v Škofji Loki, tam so goreli PVC-ji, kancerogeni, bi rekel, fluksini, ampak tu pa ni bilo nič kaj spornega, mo samo okna se prita in to je to. Tako da mislim, da je bilo to nekaj malo v to smer, da se bil masa. Premier Golobu se zdaj očita, da je sprožil pravo vojno proti kurjenju na drva. Kaj vi pravite o temu, je to smiselno in ali mu bo uspelo? Ne, ni smiselno, namreč Slovenija je zelo poraščena z gozdom in daj, bi rekel, ta energetski vir, ko ga imaš na voljo, je zelo smotrno, pametno in razumno uporabiti. Je pa tudi že sam predsednik vlade že spremenil dejstvo, je že izjavil, da ni več proti uporabi biomase, ampak da se mora uporabiti v modernih kotlih, kar pa tudi je zmeraj razumljivo vse tiste kotli, ko so bili časi peči iz 50-ih let nazaj, pač niso več uporabili, da se pač nove tehnologije, ki omogočajo više izkoristke in pa so tudi ekološko zelo spremljive. Zdaj ta biomasa povzroča pomanjkanje sape, kašelj, zaradi tistih, ki kurijo na drva, se moramo zadržati doma. Kako odgovarjate na te očitke? Mi moramo pogledati zmeraj, da
ni samo neka biomasa vzrok, tudi bi rekel v prometu, če pogledamo promet, je veliko onesnaževalec. Mi smo šli predvsem zdravstvo oziroma pozornost in tudi bi rekel nekje zmanjševanje tega CO2 vtisa, predvsem v energetiko in posredno sedaj na uporabo biomase, plina, te zadev, pozabljamo pa na segment prometa. Ta pa po mojem veliko bolj sporen kot pa samo biomasa. Poleg tega pa vemo, so v preteklosti je kar veliko teh odlagališč gorelo in pač noben ni neke velike pozorne se temu preveč usmerjal od teh nevladnikov oziroma teh ljudi, ko sedaj zelo skrbijo za vse naše zdravje, ko jih takšna skrb trenutno navdaja. Znano pa je, da so največji porabniki letala in jahte, ne? Ponavadi tisti, ki jih uporabljajo, potem določajo, kako bodo ljudje kurli. Glejte, profesor Andrej Jumek pravi, Golobova prihodnost in ekonomski uspeh sta večinoma odvisna od načina in hitrosti, s katerim bo Slovenija sprejela zeleni prehod in da bo pač ta fosilna goriva nadomestila z alternativnimi. Menite, da res to počne, da poleg tega, da je Robert Golob premier Slovenije, skrbi za svojo privatno prihodnost po tistem, ko ne bo več premier? Ja, mi moramo samo pogledati, kaj je delo gospod predsednik vlade pred tem, ko je daj predsednik vlade postal. On je bil trgovec za elektriko. In trgovec pa vemo, kaj dela. On je pač kupuje nekaj energijo po ceni in naprej potem čim draže proda. Da se dela pač neki dobiček. Sama Slovenija, da če mislimo, oziroma predsednik vlade in vse ta, bi rekel, koalicija, da bo zeleni prehod možen na tak način, ko se ga domišlja, se pač, bi rekel, v hudi zmoti. Namreč tudi sama konferenca v Dubaju, ko je bila, ni šla v to smer, kot so pač imeli željo. Tudi tam je bilo, so bili izraženi pomisleki, vendar naj se opušča, bi rekel, fosilna goriva, ampak jih je potrebno, bi rekel, ustrezno domestiti neko energijo, ki je stabilna in zanesljiva. In to v tem trenutku, a je všeč, vsem pa ne, ampak to je edini vir, ko ga da imamo, mislim, vir potencijalni, ko ga lahko imamo, je jedrska energija. Brez te žal ne bo šlo. Menite, da bodo ljudje podprli idejo o jedrski energiji na referendumu? Ja, ljudje ne treba predstaviti predvsem, kaj pomeni to jedrska energija, ni to nekaj bav, da to je varna energija. Mislim, da vsi vidimo najprej jedrsko nesrečo, ne, ko pomislimo na jedrsko energijo. Tu je, če bi zadevi ukvarjali, bi rekel, norci pa lahko pride do kakšnih nevarnosti. Jaz pa mislim, da so strokovnjaki v samem neko ena zelo dobre in tudi skrbijo že za kadr, ki bo upravljal, bi rekel, mora biti čim prej postavljen, oziroma, ko bo šel obratovati nek dva. To, da mislim, da dosti strokovnjaki so. Vedo, kakšne so nevarnosti, da tudi imajo ustrezno, bi rekel, poklice, izobraževanje in pa tudi znanje za to. Ker drugega prav, v bistvu so kljub vsemu nevarnosti še najbolj ekološke. Če pogledamo vodno energijo, uničene reke, če pogledamo vetrno energijo, pravijo strokovnjaki Slovenija, ni za to in tako naprej. Ja, pač, če hočemo pogledati tudi, da nekaj imamo, ohranimo okolje takšne, kot je, jaz ne vidim smisla, da bi vse te, bi rekel, neke površine, tudi, bi rekel, ta jezera. Za sončno, recimo. Ja, ta jezera, ko so v naši dolini, Šaleški dolini, vsa ta jezera pač postavljena na njih sončne elektrane, ker tu pa tudi ni nekaj ekološko, oziroma ni sprejemljivo za to okolje. Lahko se postavlja, bi rekel, ta sončne elektrane na nekih degradiranih območji, tam, ko so kakšne odlagališča, se koristijo razne strehe, da bi šli pa kar nekaj posegati v nekaj območja, mi pa moja osebno mnenje je proti temu. Je pa zelo bilo zanimivo tudi mnenje enkrat sekretarke gospe Tine Sršen, da če pa prevlada višji interes, lahko pa sončni elektrarno te objekte postavi tudi v območju Natura 2000. Se pravi, v Triglavskem narodnem parku. Ja, če bo prevladal interes, zakaj pa ne bo rekla Tina Sršen? Premier Golob je tudi lastnik podjetja Star Solar, ki se ukvarja z energijo, pravzaprav s prodajanjem sončne energije. Kako je možno, da zdaj premier odloča o tem, kakšna bo prihodnost Slovenije, hkrati pa lastnik energetskega podjetja? Ja, sad sem že prej na začetku povedal, da pač predsednik vlade je bil pred nastopom mandata trgovec, pa mislim, da še daj, tudi kljub temu, da predsednik vlade še zmeraj se obnaša kot trgovec, on pač to drži svojo agendo tega podjetja naprej, ne glede to, da predsednik vlade bi se mogel malo distancirati od tega, omejiti, je pa ključno, da on je prodal s to energijo, prodal zelo dobro naprej, se pravi, brzeno. Tu so podkupne cene na daljši rok in zelo nanesljive, tako da se te avtomatsko zelo
v doglednem času povrne naložba v to izgradnjo sončnih elektrarn. Kar pa žal nimamo vsi ti možnosti, da bi vsi ti, ki so postavili v preteklem času te sončne elektrarne, imeli možnost prodati svojo energijo v Borzeno. Zdaj, Janez Janša je dejal, to ni le osiromašenje podeželja in prebivalcev Slovenije, ampak tudi problem za nacionalno varnost, prepoved kurjenja drv. Zakaj? Ja, se pravim, prej sem povedal že, da mi imamo neki energetski vir, ko je, glede na to, da smo poraščeni, je gozd oziroma biomasa tisti energetski vir, ki ga lahko dolgoročno črtujemo, ga lahko obvladujemo. Ni pa to sam point, bi rekel, uporabe biomase za ogrevanje, ampak tudi glede, mi imamo to naš gozd čim bolj uporabiti v gospodarstvu, prav naša lesna industrija, po mojem mnenju, ni toliko še razvita, oziroma ima velik rezerv in da bi mogli morali ne samo breko izdelke, ne, pač samo hlodovino, ampak tudi končne izdelke prodati. Se pravi, moramo narediti z tega našega biomasa, oziroma lesa, neke izdelke, ki imajo veliko dodano vrednost in tudi znanje noter. In s tem lahko, po mojemu, zelo uspešni na trgih svetovnih in s tem tudi lahko gospodarstvo razvijali, s tem pa tudi pride nazaj breko prihodki v, nazaj v proračun. Da lahko zganjamo potem socialo in pa zdravstvo. Nov energetski zakon prepoveduje veliko kurjenje na drva in tako naprej. Kaj pa priporoča, recimo, kaj vidimo iz zakona, s čim naj bi se potem večinoma greli Slovenci? Ja, če gledaš tako zelo na hiter, se vidi, da to štrlijo sončne elektrarne v povezavi s toplotnimi črpalkami. Namreč tudi plin se noter ne več ne priporoča, je pa plin zelo zanimiva zgodba. Vemo, da gospodarstvo ne more tako priti iz dana noč na drug vir energije, zaradi svoje pač specifike, potem je neki subjekti že stojijo, ki se ogrevajo na plin, se pravi, če gledamo to Ljubljana, toplarna v Ljubljani, ima dve plinske enote, ki bosta nadomestile, bi rekel, obstoječe premogovne enote. Potem imamo še uporabo plina za terciarne rezerve, se pravi, če pride do izpada kakšnega večje enote. In na vse zadnje je plin, bo plin zelo v prihodnosti, sploh če bo scenarij gospoda Goloba, da bo T6 zastavil v leta 2028, bo potrebno do 2028 narediti vsaj enih 500 MW plinskih enot, da boš lahko tiste manjke nadomestil, ker vemo, da sonce pride, odide in bo to tista poraba, ki in zato, po mojem mnenju, tudi ta zakon ne dovoljuje več, oziroma ne predvideva več dodatnih, bi rekel, subvencij, oziroma za pogodbe za podaljšanje za plin. Ker pač imajo scenarij, če te 600 gaste, mora imeti za tiko rezervo in to je nekje 500 MW plinskih enot v Sloveniji. Lahko so to v Šoštanu, lahko to v Brestanici, lahko v Trbovljah, ampak to mislim, da pregravajo scenarij. Zakon predvideva tudi spremembe za gospodinstva. Elektriko bomo plačali več, to je gotovo. Koliko? Govorijo vse mogoče, tudi do 500 krat več. Ja, največ tudi bo... do 5 krat ja, več. Ja, to bo... Največ pokazalte se bo to poznal potem nekje že z 1. julijem, ampak, no, oziroma, da je mislim, da prišlo do zamika zakona, bo prišlo več, predvsem tisti, ko malo več troši energije, bo več plačovali, ker vemo, da če hočejo so to, bi rekel, infrastrukturo nekje sfinancirati, se pravi, mora imeti podjetje, dobiti nekaj kapitala v zadnji in ga bo dobili ven preko mrežnine, da bo lahko vlagali v mrežo. To, da če jim domeni, da bo elektrika, cena električne energije nižja, se je v zmoti. Cena električne energije bo samo še rasla navzgor, navzgor pa več ne. Torej, zakon, kakšni, na kakšnem stanju, na nivoju je zdaj zakon in je še kakšna možnost, da se nekatere stvari popravijo? Sicer zdaj Golob nekako umika, ne, tole prepoved kurjenja za drva. Ja, da je zakon je bil, bila včeraj opravljena splošna razprava, Slovenija, Nova Slovenija, vemo, kaj je napovedala s temu zakonu, kaj namerava, tako da zakon se je malo bi rekel sprejeti, se je mičkeno upočasnilo. Vemo pa, da je ta zakon ni nespečen, je skuhan, tako kot omenil poslanec Gregorič, ni pa dodal tega podatka, da pa zakon še bil v samem začetku, se jim je prismodil, se pravi, ta zakon je neuporaben. In še kar ta zakon ne opredeljuje izredno, pa bi moral, predvsem pomen jedrske energije. To mora biti v zakonu vključeno, da bomo potem imeli zakon sprejet, pa bomo pa rekli, ok, to smo pozabili. Namreč, ker zakon takšen, ko je, bo mislim, da doživel velik sprememb, če bo hotel lučo gledati. Vendar pa mi smo v opoziciji, vladajoča koalicija ima v takšno, bi rekel, premoč v parlamentu, da se lahko sprejme tudi kakšno bedarijo. Hvala lepa za te odgovore. Hvala tudi vam.
Gledali ste Temo dneva, hvala za pozornost in lep pozdrav.